Ja, živijo, čas beži kar hiter. Glede na to, da ne zaupam slovenski policiji, bom kar naredil poročilo oziroma osebno izkušnjo na spletu. Namreč policist Simon Turšič je leta 2010 v svojem stanovanju v garažnih prostorih nad mano izvajal črno magijo. To pa je bila nekakšna afriška magija z trganjem živi kurji, je odtrgal glavo in potem s krvjo pokopal po nekih glinenih izdelkih. Več o tem bom povedal drugič. Skratka, veliko policistov. Zaposlenih policistov se ukvarja s črno magijo in zlorabljajo osebne podatke za nadlegovanje, sledenje in šikaniranje in skratka ogrožajo življenje ljudi. Drug večji problem je, da imajo nekateri policisti tudi dvojno državljanstvo, predvsem pa veliko varnostnikov v Ljubljani, kvazi varnostnikov, imajo dvojno državljanstvo in se znašajo nad Slovenci kot nekimi ovcami, ki so za klanje. Toliko za zdaj. Slovenci, zbudite se. Srbi so nam napovedali totalno vojno. Ko pride tretja svetovna vojna, nas hočejo klati. To so napovedali že 20 let nazaj. Več o tem kasneje. Zdaj grem pa na teren.